Zlatnik. Bilo je zgodnje jutro in kokoška se je odpravila na polje. Je stokala, ko je rahljala trdo zemljo. Kakšno življenje! Kopljem, plevem, dan za dnem. Pobiram krompir, luščim fižol, pa spet kopljem. Globoko je zavzdihnila, zamahnila še enkrat, takrat pa se je pod motiko naenkrat nekaj zableščalo. Zlatnik, je poskočila kokoška. Pravi, res, iz težkega zlata. Joj, če je to mogoče, da ga najdem ravno jaz. Zdaj bo vse drugače. Zdaj že vem, kaj bom z njim. Že od nekdaj si je želela postati šivilja. Šivilje so zmeraj čiste, pri okencih sedijo, nitke pretikajo in nikoli niso tako zgarane, kakor ona zdaj. Ja, še to nedeljo bo odšla na trg. Tam si kupi sukanec in par šivank, škarje pa tako in tako že ima. No, in je prišla nedelja. Kokoška se je oblekla, zlatnik je zavila v robec in se odpravila na trg. Iskala je med stojnicami in kmalu našla tisto pravo. Nitke bi, je rekla vsa nestrpna. Črno, belo, rdečo, pa tisto zeleno in tisto rumeno, modro, sivo. Ah, kar vse mi dajte. Potem je dodala še par šivank in plačala. A zlatnik je zlatnik, veliko je vreden. In kokoški so vrnili novcev, da jih še prešteti ni znala. Od veselja so izrasle perutnice in prijelo jo je, da bi pokupila kar vse, kar je bilo všeč. Le poslušajte, kako si je zagodla. Najprej si privoščim torbico, je rekla. Lepa torbica ni nikoli odveč. Ja, kar kupila jo bom, saj nisem še nikoli. In jo je izbrala in plačala in vanjo zložila vse svoje šivilske reči. Potem je iskala naprej. Kaj, ko bi vzela še čevlje? Prav je, da se malo uredim. Takoj bodo drugače gledali name. In si je izbrala ozke in gospodske čeveljce, ponosno plačala in kar v njih odstopicala naprej. Pa zdaj? Klobuk, je skliknila. Tisti mali, temnomodri, tisti žameta, ko da čaka ravno name. Brž ga je kupila in si ga pritisnila na glavo. Tako, zlatnik je bil pri kraju in kokoška se je odpravila domov. Kako si je bila všeč? Prvič v življenju se je nosila kot gospa in po pravici se ji je zdelo, da se marsikdo ozira za njo. Že res, da so jo čeveljčki tiščali. Že res, da je klobuk nenehno silil na oči. A kaj bi to? Do doma že nekako potrpim. Potem se pa privadim, si je mislila in se lovila po ozki stezici. Tako se je privlekla do mostu. Kot ponavadi se je vzpela nanj, a most je bil vlažen in majav, čevlji pa gladki kot led. Kokoški je zdrsnilo in že se je znašla v reki. O, nesreča! Kako daleč je bil breg in kako težko ga je dosegla. Mahala je, kolikor je mogla, brcala, kričala, a voda jo je nesla in nesla. Komaj je zlezla na suho. Šele zdaj je opazila, da ni njenih čevljev nikjer več. In klobuk? Kam je izginil klobuk? In torbica? Kam se je izgubila? Moje nitke, moji čevlji, moj klobuk, je zastokala kokoška. Torbice, šivanke, vse je šlo, vse mi je odneslo. Izgubljeno je gledala valove, a povsod le voda, mah in kamen. Nič ni pomagalo, niti jeza, niti prošnje, niti jok. Praznih rok je morala domov. In ko se je zbudilo novo jutro, je kakor prej rahljala trdo zemljo, kakor prej pobirala krompir in luščila svoj drobceni fižol.